Na prvem urbanem gladiatorju več kot 500 udeležencev. Prazen lokal zapolnili stoletje in pol starim pohištvom. Na Vranskem občinskem prazniku podelili letošnja občinska priznanja. Odločitev o rokometnem državnem prvaku bo padla v petek v Velenju. Dobar večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci ali pa dobro dan v tokratni informativni oddaji Dogodki dneva. Več kot 500 tekmovalcev se je včeraj v celjskem mestnem središču udeležilo prvega urbanega gladiatorja v Sloveniji. Prireditev sodi v sklop dogodkov Mesec športa, ki ga organizira mestna občina Celje. Oviratlon smo doslej poznali le iz tujine, glede na izjemen odziv pa mu bomo v prihodnosti v knežjem mestu bržčas priča vsako leto. Oviratlon je dogodek, ki v svetu še ni tako zelo prepoznan. Je zahteven, predvsem pa umazan. Ti dogodki so prava paša za očim, za tekmovalce pa najsprosen boj za preživetje na sami trasi. Tekmovalce nismo namučili, oni so se sami. Imajo so možnost izbiranja tras, krajše 7 km, srednje 10, dolge 15. Ovir smo res razpredili, mislim, da celka enih 50 na najdaljši trasi. Obrazi vse pa vejo, vsi so zadovoljni, nasmejani, eni malo jezni, ko so se zgubili po gozdovih, ampak važno je, da so v bistvu srečni pa, da so cilj. Leto smo v Celju prvič, tudi malo na mojo pobudo, pripravili projekt Mesec športa v knežjem mestu, častni pokrovitelj občina, športna zveza Celje, v največjem organizacijskem delu, mi pa pač te rekreativno tekmovalne prireditve pokrivamo z našim društvom in zdaj se vse skupaj začelo, projekt je nastavljen dolgoročno in smo res vsi zadovoljni. Namen organizatorjev urbanega gladiatorja je bil združiti vse aktualne in zgodovinske celjske lokacije v eno zgodbo. Urbani gladiator je v bistvu prireditev, ki smo jo v Celju speljali skozi naše najlepše, najbolj pomembne zgodovinske točke in v bistvu v okviru teh točk pripravili prepreke. Od puzanja v blatu, premagovanja raznoraznih kamnov, vlečenja gum, preskakovanja kolov, prečkanja Savinje, spust po drči, plezanje po zidu. In v bistvu skozi te ovire pa želimo narediti en tak team building med ekipam, ker je tekmovanje v bistvu bilo mogoče samo 2, 3, 4, 5 in pa 10 članskih ekipah. Dodaten plus dogodku je bil, da nista štela rezultat ter končna razvrstitev. V bistvu točno to smo želeli poudariti na naši prireditvi, da varnost pa team building, to druženje, ko ga vse preveč pozabljamo, je v bistvu tu najbolj pomembno. Ekipe si morajo med sabo pomagati, udeleženci si morajo med sabo pomagati, premagujejo ovire, če ne morejo ovir premagati, v bistvu imajo tudi kazni, če ne morejo kazni, pač kapetan mora kazni udelati. Ne? In v bistvu to je mogoče razlika v drugih maratonov, pa vsega, ko grejo vsi na čas, vsi tekmuje, se borijo, oni se v bistvu borijo sami sabo. Ne? Urbani gladiator je izziv, primeren za vsakogar in drugo leto bo tega izziva sprejelo mogoče celo dvakrat več ljudi kot letos. Trasa v Celju in okolici je bila sila razgibana. Ja, tisti, ko niso navajeni v bistvu takalih prireditev, so sami krivi, vem pa, da se bojo za drugo leto bolj pripravljeni, trenirali in bojo drugo leto še večji zasedbi prišli. Mogoče vreme, če je bilo boljše, bi še bilo malo več ljudi, ampak vzdušje je odlično in tudi udeleženci, komentarji, ko jih dobivamo, so pozitivni, tako da bomo sigurno še prireditev nadaljevali in tudi ne odgrajevali. Da to je v bistvu za prvič visoko nad našimi pričakovanji, glede na to, da prireditev ni tekmovalna, da je druženje, da si pomagajo tekmovalci med sabo in zgleda, da je to tista prelomnica v tem, da je toliko udeležencev. Dogodka se je lahko udeležilo po več članskih ekip. Tisti, ko so danes sodelovali, jaz poznam, niso dobro pripravljeni, ne? Ampak so se potrudili, ne? Da so vse od sebe, koliko je njihov maksimum, oni sami vejo, veseli so, da so prišli cilj, če so imeli pa uro 15 ali pa 2 ure, je pa čist njihova stvar. Tekmovalci in tekmovalke so si na trasi Celje ogledali iz drugega zornega kota. Med drugim so videli mesto pod mestom, Rimsko cesto, Stari grad, Heraklejevo svetišče, Kapucinarsko stopnišče in tako naprej. Do teh točk pa so prišli na nenavadne načine, ko so med drugim dvakrat prečkali tudi reko Savinjo. Savinja, mislim, da prijetnih 8 do 10 stopinj, voglajena prav tako, nasmejani obrazi so povedali nam, da so temperature prave in to je to. Trase sigurno se bo spreminjali, trase bojo neznanka, to pomeni, da mi objavimo par tistih glavnih ovir,
Potem pa vmes med ovirami še pripravimo ogromno teh malih presenečenj, ki dajo piko na i. Drugo leto smo že razmišljali, da bi še mogoče daljšo traso naredili ultra urbanega gladiatora, ker so pač tisti najhitrejši rekli, da 15 km, 16 je pa malo premal, ne? Tako da za drugo leto imamo še to v načrtu, bomo pa videli, če bo še kakšna druga ideja, da še kje drugi kakšno viro naredimo. Utrujeni, premočeni, umazani in nasmejani udeleženci so bili ob koncu zadovoljni nad dogodkom. Za trud so prejeli spominsko medaljo in diplomo. Tudi v Muzej novejše zgodovine Celje želijo prispevati svoj kamenček k mozaiku oživitve starega mestnega jedra. Na mestni marketing mestne občine Celje so dali pobudi za preureditev praznega lokala, v katerem bodo lahko mimoidoči sedaj na mesto samevajočih sten občudovali stoletja in pol staro pohištvo. Kot prvi prostor, ki so ga lahko v Muzeju novejše zgodovine Celja in na mestnem marketingu preuredili odprti depo, so se ponudili prostori bivše trgovine Železninar. Ni bilo dvoma, katero od muzejskih zbirk bomo umestili v te prostore. Izbrali smo seveda avtentično pohištvo te trgovine Železninar, stoletje in pol staro, restaurirano, ki ima tudi značaj spomenika, kulturnega spomenika. S tem odprtjem pa v muzeju in v mestni občini Celje upajo, da se bo še kakšen lastnik ogrel za takšno ponudbo in dal zgodovini prostor v svojih izložbah in prostorih. Naj se obrne na mestni marketing mestne občine Celje, ki sodeluje z našim muzejem in skupaj bomo poiskali najbolj optimalno rešitev, izbrali gradivo, ki bi sodilo v dotično izložbo oziroma dotični prostor in na ta način poskušali seveda na eni strani dajati življenje, dajati vsebino tem prostorom, na drugi strani pa seveda promovirati kulturno dediščino, zbirke, ki so v muzejih, pa niso dostopne, ker so pač v depojih, da na ta način v bistvu se srečajo zbirke, muzejsko gradivo in ljudje, da se seznanjajo z našo skupno preteklostjo. Kdaj pa si lahko ogledamo prvi odprti depo v Sloveniji? Zdaj, zamišljeno je tako, glede na to, da ti prostori niso primerni, niso na ta način pripravljeni, da bi lahko kdorkoli, kadarkoli stopal vanje, je zamišljeno tako, da se to gradivo gleda skozi izložbe. Tako da ta prvi odprti depo že ima lepo urejene izložbe, skozi katere se vidi to gradivo v samem prostoru. Izjemoma bomo pa tudi določene ljudi, ki bodo izrazili željo, popeljali tudi v sam prostor. Pridih zgodovine je prav gotovo dobrodošel v prenovljenem mestnem središču. Le nadejamo se lahko, da bomo kmali dobili priložnost spoznati svojo zgodovino še v kakšnem odprtem depoju. Na Vranskem so konec preteklega tedna v počastitev občinskega praznika pripravili slavnostno sejo občinskega sveta s podelitvijo občinskih priznanj za leto 2013. Skladno s sklepom občinskega sveta so letos podelili 4 priznanja, plaketo in grb občine Vransko. Mateja Todorovski, krožek prostovoljstvo na osnovni šoli Vransko Tabor, požarna obramba Vransko in Marjana Pečovnik so letošnji dobitniki občinskih priznanj. Plaketo občine Vransko je prejelo košarkarsko društvo Vrani, Zvonimir Podpečan pa je letošnji dobitnik najvišjega občinskega priznanja, grba občine Vransko. Ja, to priznanje mi je veliko pomen, sem zelo vesel, da sem ga dobil. Ja, zaslužili smo, ne vem, kot si občani skoraj, ne, ampak mogoče smo res več pomagali pri tem izgradnje igrišča, pa glede časih teh neuri, mislim, poplav, pa smo velikrat bili prisotni, ne, na hitaj prišli na pomoč. Sicer smo v pokoju, ne, da jaz sem še pa aktivn, da ne mi zdravje bolj dopušča, pa še pomagam malo. Župan Franc Ušnik se je v slavnostnem nagovoru dotaknil predvsem uspešnega črpanja evropskega denarja. V 7 letih je občina Vransko na evropskih razpisih prejela 1 650 000 evrov. Tudi s pomočjo evropskih sredstev so na Vranskem v zadnjem letu dni pod streho spravili kar nekaj naložb. No, jaz mislim, da je glavno dosežek ta, da smo obdržali v tej vse bolj zaostreni finančni in socialni krizi tist dosežen nivo
bivalnega in siceršnjega standarda, družbenega standarda v občini Vransko, to nam je uspel ohraniti. Veseli smo pa tudi dveh večjih pridobitev investicij, to je energetski sanaciji in prenovi osnovne šole Vransko in pa izgradnji kanalizacije v naselju Prekopa, vsega skupaj je bilo to skoraj 900.000 evrov in jaz bom zadovoljen, dokler bomo lahko še tam od milijona pa malo čez vsako leto namenjali za investicije. Bojim pa se, da sploh v letošnjem letu ne kaže prav dobro, ker še nismo prav štartali v novi finančni perspektivi. Tisto, kar česar pa nisem vesel, je pa to, da smo se mogli ukvarjati tudi z organizacijo in da smo začeli s 1. januarjem z razdeljevanjem toplega obroka. Prisluhli smo Centru za socialno delo, patronažni službi in to in v končni fazi je prevladala odločitev, da lačnih ljudi ne sme v občini biti in zdaj poprečno razdelimo tam 8,5 do 9 obrokov vsak dan. To pa je tisto, kar ne sodi glih v ta praznični okvir, pa vendar vse en mora biti. In kaj bodo glavne zadolžitve občine Vransko do naslednjega občinskega praznika? Jaz mislim, da smo zdaj mi zaključili en sklop investicij v kanalizacijo in zbiranje in čiščenje odpadnih voda. Zdaj je prišel čas, da nadoknadimo zamujeno na prenovi, na prenovah, na rekonstrukcijah in izgradnji lokalnih cest in javnih poti. Temu bo v prihodnjem letu, pa verjamem, da tudi v naslednjem mandatu namenjen največ pozornosti. Slavnostno sejo s podelitvijo najvišjih občinskih priznanj so popestrili z bogatim kulturnim programom. Tako celjski kot velenjski rokometaši so v predzadnjem 9. krogu drugega dela državnega prvenstva zmagali. Celjani so v zadnji domači tekmi s 45-31 ugnali Maribor, Velenjčani pa so s 33-24 slavili na gostovanju v Sevnici. Odgovor na vprašanje, kdo bo letošnji državni prvak, bomo dobili v petkovem zadnjem krogu, ko si bosta v Velenju nasproti stala prav Gorenje in Celje pivovarna Laško. Če je kdo pred štajerskim derbijem Celjanov in Mariborčanov pomislil na to, da bodo vijoličasti, kateri so krok predtem zmago presenetili Gorenje, preglavice povzročal tudi zasedbi trenerja Branka Tamšeta, se je pošteno zmotil. Namreč gostje so v Celju igrali brez pravega motiva, praktično brezvoljno. Celjani so hitro prevzeli pobudo in si v vodnih 10 minutah priigrali 3 gole prednosti, do odmora 6. V nadaljevanju so le še stopnjevali ritem in na koncu zasluženo visoko. Zmagali. Danes mislim, da smo igrali zelo dobro tekmo, predvsem v napadu vidimo, zabili smo 45 golov. Mogoče obramba bila malce slabša, ampak z lahkoto smo zabijali in potem smo mogoče malce pozabili na obrambo, ampak tisto dočina tekma nas še čaka, ne sme biti prevelike euforije, treba se ta teden maksimalno pripraviti in iti po naslov. Najboljša strelca sta bila Uroš Bundalo in Gašper Marguč, ki sta zadela po 9-krat. Na drugi strani se je Miha Zarabec, ki bo v novi sezoni okrepil celjski klub, ustavil pri 8. Že od prve minute so takoj pokazali, da bojo danes šli na glavo, leteli po igrišču in to se tudi vidi na rezultatu 45 golov smo prejeli, kar je bistveno preveč, če hočeš parirati takšni ekipi, kot je Celje. Ne. Ja, seveda takle ambijent, tako vzdušje, kot je v Celju, mislim, da ni nikjer v Sloveniji s takimi navijači. Mislim, da enostavno ne more zgubiti tekme, če te navijači ponesejo in res, kapo dol, kome čakam že, da zaigram v celjskem dresu. Pivovari so se pred tekmo poslovili od rokometašev, ki odhajajo iz kluba. To so Gašper Marguč, Nikola Ranevski, Žiga Mlakar, Sebastian Skube, Mate Lekaj, Borut Mačkovšek in Uroš Bundalo. Največji amplavz je požel Gašper Marguč, ki se je poslovil z mešanimi občutki. V bistvu pred tekmo nisem imel nekaj posebnih občutkov, pač tekam v tekmo, potem pa, ko je bilo tista podelitev poslovilni priznan, pa sem čutil malo, kako bi rekel, mešanih občutkov, ampak to je življenje, grem naprej, v bistvu moram narediti korak naprej v karieri, cel je mi dal veliko, tu sem doma, vedno sem vrnil sem in
mogoče tudi če da obliko celjski dres. Probal sem čim bolj to odmisliti, ampak sigurno ne en poseben napoj. In jaz mislim, da je prav, da smo zadnjo tekmo odigrali tako, kot smo jo danes. Mislim, da je bila igra všečna, da smo dali vsi vse od sebe in se na ta način najlepši postavili od Florijanov in od celjskega kluba. V petek pa bomo torej dobili novega oziroma starega državnega prvaka. Celjskim rokometašem za naslov zadostuje že remis z Gorenjem. Ja, se strinjam, da je bila tula ena uvertura. V dobri formi smo, jaz mislim, da se petka ne rabimo nič bati, da gremo po državni naslov in naj pa zmaga boljši. Ne bi prevzel vloge favorita, le so bili Velenčani celo leto v bistvu na prvem mestu, igramo v njihovi dvorani, je pa res, da smo trenutno v dobri formi, mislim, da kar cel kolektiv, vsi igralci in v bistvu nevarni smo z vseh pozicij. Pivovari so trenutno v zelo dobri formi. Jaz bom rekel, da je Velenje favorit, ker igra doma, ampak vsak od nas pa si sigurno želi domačega naslova. Petkova tekma v Rdeči dvorani med Gorenjem in Celjem pivovarno Laško se bo začela ob 19.30. Jutri bo precej jasno, še bo pihal južni do jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 11, najvišje dnevne od 21 do 25 stopinj Celzija. V sredo in četrtek se bo nadaljevalo sončno in še toplejše vreme. Še bo pihal jugozahodni veter. Takole, in to je bilo vse v današnji informativni oddaji. Hvala lepa, ker ste bili v naši družbi. Bodite z nami tudi jutri. Nasvidenje.